Ko so folk in dobrodošli v nov YouTube video. Dobrodošli v današnji zelo, zelo zanimiv trening collab. Današnjega gosta oziroma workout partnerja boste spoznali z nekaj trenutkov, ko se dobiva v fitnessu. S to bom zelo treniral hrbet in boste vedeli res, kakšen crazy fizik ima ta punca. Preden začnemo s tem videom, folk, prosim vas, če spustite like na tem videu, folk pomaga videu, če imajo malo več lajkov. In če še nisi, klikni subscribe, letos ciljamo na 10K subscriberjev, tako da stisni subscribe, če gledaš moje videe. Thank you. Torbe so spremne, pre-workout tudi. Za vse gym supplemente, kod vedno, koda MAX5, za support in za 5% popusta. See you there. Evo nas folk, prišli v fitness in pridružila se nam je Kristina. Čau. Kako je situacija? Evo, bo. Kristina je isti letnik kot jaz in ima že pro karto v eni bodybuilding federaciji. IFBB Elite Pro. Elite Pro in letos oziroma v bližnji prihodnosti cilja na IFBB Pro, je res? Ja, tako je, MPC. No. MPC, tekmovanje, tako da top level bodybuilding, ne? Uh-huh. To ti je cilj? Ja, itak. Pač Olimpija, no, seveda. Absolutno. Tako kot vsekam, ja. Ne glede na zelo mlada leta, ima ful repertoarja za sabo. Ima tudi repertoar trenerjev, zelo velik za sabo. Ja. Tako da lahko omenimo enega Miloša Sarčeva, ki je bil njen trener v enem obdobju in bo mogoče spet trener, ne? Tako kot sem razumel. Ja, mogoče bomo videli. Danes imamo res en zelo, zelo high quality trening. In glede na to, da Kristina, kot sem rekel, je punca za crazy fizikom, njen hrbet in biceps bi rekli, da je strong point. Ja. Bi rekli, ne? Ja. No, tako da, evo. Strong point od Kristine, ki bo se zelo malo videli, samo da malo prvo napumpamo, da dobijo malo pump. Tako da, evo, danes nas čaka en pull workout, ki ga bo popolnoma vodila ona, tako da jaz grem za njo. To je to. On the screen trenutno imate folk moj Instagram, njen Instagram, tako da pejte pofollowat. To je to. Kot sem rekel, spusti like, subscribe in začnemo s treningom, ne res? Je res. Let's go. Kristina kot jaz začenja za pull-upsi, ena, dva seta do failure-ja, tako da ena dobra aktivacija za hrbet, da se že malo dobi pump. Druga vaja, folk, lat pull down. Z tem prijemom, da v bistvu zdanemo malo lower lat. Kristina si je dala tudi pump cover dol. Jaz mislim, ne vem, če si bom dal jaz pump cover dol danes. Glede na Kristino. Kot smo rekli, strong point. Torej je rekla Kristina, da se nekako probamo držati čim bolj ravno s telesom in ne vleče klasično kot lat pull down v brado, ampak malo v bistvu pred sabo, da targetiramo, fokusiramo čim več samo letce. Sama, gremo. Sama, easy. Squeeze. Ja. Še dve, najmanj, gremo. Ok, gremo še eno. Squeeze. Ok, bravo. Gre še eno, ajde. Let's go. Kontrol. Šest. Bravo. Gremo squiz. Sedem. Osem. Devet. Še ena. Squiz in zdaj z bremze. Bravo. Top.
ti na koncu delal triceps, Majla. Ko ste videli folk druga vaja, smo šli raje na dumbbell rowse. Je rekla Zaho, ali barbell ali dumbbell, ma smo šli na dumbbell, ker potem bojo večinoma vse vaje bojo delali obe dve roki skupaj. Tako da, Kristina je zdaj že na working setu. Bro. Crazy hrbet. Dumbbell rows smo končali in zdaj Kristina si rekla super set, ne? Ja. Ok, tako da Kristina je že se tapala, torej imamo ta rows s tem mag gripom, bolj close grip, ki vlečemo bolj proti odspode, proti bobku in takoj super setamo z tem čisto navadnim lat pulldownom. Ok, torej ta izvedba je tudi od Kristine, kjer si malo bolj nagnjen naprej, da zadaneš ta malo bolj poseben kot letso. Tako da let's go, let's work. Četrta vaja, folk, oziroma, ne, že peta vaja, ker so presedta bledvijali. Peta vaja imamo ta seated row, plate loaded, crazy squeeze. Zaključujemo na tej zadnji vaji za hrbet. Si rekla, Kristina, imamo zdaj še en working, ne? Ja. In potem bomo naredili, kaj je, en drop set? Drop set, potem pa biceps. Ok, kaj drop set, v bistvu samo enkrat spustimo kilažo, 50% in izpom pač do konca, ne? To je to. Ok, tako da evo, kar volumne za hrbet. Zaključimo še to in potem gremo koliko biceps? Dve, tri? Dve vaje bomo naredili. Dve vaje? Ja. Ok, ok. Let's go. Še dve. Squeeze, počasi. Še eno, ok, počasi dol. Let's go. Bra. Bra. Še dve. Ena. Dva, oh. Bom. Hajde, greš. Greš. Hajde. Še ena. Hajde, pompaj.
Čih. Ajde. To je definicija šahmata. Zadi? Ja, valjda. Si? Je. Tako da smo rekli, ok, torej letos boš nekako ocenila, če greš na šov ali če ne greš, ne? Ja, ja, še odločamo tako, da okay, ni torej, neč še zihar. Ampak zdaj ti, v bistvu zdaj, ko si dobila tisto karto v Uni federaciji, zdaj v tej drugi federaciji to ti pač nič ne šteje. Moraš vseeno iti skozi vse, ne? Ja, ja, ja. Da prideš do pro kartice. Itak, to je druga federacija. To je čisto druga stvar, ne? Ja, ja. Ok. Torej, tukaj potem pride v poštev klasično uno, torej prvo nek regional show, yeah. Ker je tako še zelo mlada, je pač to, torej ti si še eno 21, ne? 21, ne? Mm-hmm. Tako da, to je kar pač crazy, da si vse to že in pač, da si na tem nivoju, kjer realno lahko pričakuješ kar hitro, da boš prišla do tega, ne? Ja, yeah, pač bomo videli, no. Kristina je tudi priznala, da je včeraj imela cheat meal. Se, da bom danes večja, pa da v boljši pamet. Se je dobro pripravila, se je taktično pripravila na današnji trening, ampak res, pač dober trening. Verno držiš tako malo več volumna za hrbet, en 5 ja, vaj. Ja, ja. Pet, pač približno pet, pet štiri, ti paše. Odvisno, ja, ja. Ok, ok. Če si prišla do konca tega YouTube videa, v komentarje dropaj emoji bicepsa glede na današnji trening, da vidim, koliko vas gleda video čisto do konca. Spusti like, Kristina, koliko lajkov gremo. Za tašen crazy fizik, kot ga ima Kristina, za tašen dober kolab, kot da stisni like, stisni subscribe. Kot vedno, to je to od mene folk, od Kristine za današnji video in se vidimo naslednjo sredo ob 6 v novem YouTube videu.